Na največji Marijin praznik, Marijinov vnebovzetje ali veliki šmaran, se vsako leto ogromno ljudi zbere v Marijinem romarskem svetišču na Zaplazu na Čatežem. Tudi letos je bilo tako. Verniki so prišli na Zaplaz z vseh koncev Dolenjske in širše. Na Zaplaz smo zato prišli, kjer je to neka božja pot, to je eno, drugo pa, kjer smo verni, nekateri, kjer smo verni, držimo ta praznik. To je isto kot na Brezjah, ta je pa na Zaplazu in mi smo se odločili iz Vač, gremo vsak let k tej maši. Vsako leto za ta praznik, zato, ker mi pomeni strašno veliko. Spoštovanje vere do Marije, do čudežev, ki dela pa take stvari. Kako pa to bo obeležili recimo današnji praznik, ga recimo v družinskem krogu ali kdo to pa znaš? V družinskem krogu, pa kjer smo prišli na Dolenjski Zaplaz, kot Brezje. Pred par nedelje sem bil pa na Brezjah. To je tradicija Marija. In se pogosto prijeto sem recimo? Ja, tudi včasih, drugače vse glih, kot danes, ne? Danes je bolj žegna, je pa to. Marijino svetišče na Zaplazu, ki bo prihodnje leto praznovalo svojo stoletnico, je nekaj posebnega, kar svojim obiskom nagradijo tudi verniki. No, prvič je to največji Marijin praznik, potem končno k temu prispeva tudi lep dan in pa avgust je mesec, ko se delajo tudi taki, kot rečemo, lepi, prosti dnevi, izleti. Marijina svetišča so pa sploh neki magnet, zlasti v avgustu, da je in je tradicija že, da se v avgustu roma v različne kraje Marijina svetišča. No in na tem koncu Dolenjske je gotovo Zaplaz najbolj znan, že včeraj zvečer. Je bilo tukaj še več ljudi, kot je sedaj. In zdaj pa tudi, ne, prihajajo iz vseh koncev, prav kar sem govoril, z Grosupljčani in z Iga in tako naprej, z vseh koncev naše Dolenjske prihajajo, da se odpočijejo, duhovno okrepijo, nekako naužijejo nekaj novega optimizma, veselja, tistega miru, ki ga končno lahko da samo vera. Marijino življenje, ki je bilo sila preprosto in ljubeče, je za zgled številnim. Ja, to je Marija prikazala nam, kako ne rečem, kot da je večno življenje. Poštenja, čistosti, prijateljstva, ljubezni. Med početjem skoraj vsaka druga nedelja, ali pa kukar je, ne? Kukar čas dopušča, glede službe in ostali stvari. Ne? Njenega življenja se učimo najprej preprostosti. Preprostosti, ona je bila umetnica življenja, vsakdanjega življenja. Ni delala velikih reči, zato je lahko zapela v Magnifikatu, mogoče je vrgel s prestolov in ponižal je nizke. In res ona, kot pravi sveti Hieronim, ona najponižnejša, najpreprostejša, je posveda zaslužila, da je postala največja izmed ljudi v nebesih. Na predvečer praznika so se verniki zbrali na Čatežu pri župnijski cerkvi in v procesiji z Marijinim kipom in svečkami med molitvijo in petjem romali na Zaplaz. Osrednja sveta maša pa je bila na sporedu naslednji dan, ko je somešovanje in obnovitev posvetitve slovenskega naroda Mariji vodil novomeški škof. Dragi bratje in sestre, dragi romari, da bi globlje doživeli skrivnost današnjega praznika, najprej povzamem
teološki temelj, duhovni temelj, svetopisanski temelj današnjega praznika. Glavni temeljni razlog za Marino vnebovzetje je gotovo njeno božje materinstvo. Ko je cerkev na koncilu v Efezu določila, da je ona, ker je Jezus pravi božji sin, določila, da je tudi ona prava bogorodica, to se pravi mati božjega sina. In to postalo jasno, da se je od takrat to Marino češčenje gotovo najbolj razcvetilo. To pa je le najpomembnejši razlog. Obstaja še mnogo več drugih, ki so s tem prvim neločljivo povezani, dodaja Glavan. Jezusova sinovska ljubezen do matere, ki mu je narekovalo, da je svojo mater vzel k sebi v nebesa. Dalje njeno Marino brezmadežno spočetje. Marija, tako verujemo, je bila polna milosti, zato obvarovana izvirnega greha in zato tudi njenih posledic in ena od posledic je gotovo trohljivost. Takšna smrt, kot jo mi doživljamo. Od prvega trenutka njenega bivanja je ta njena popolna svetost zahtevala, da je bila z dušo in telesom vzeta v nebeško slavo. Končno, Marija je gledala Jezusa v njegovem največjem ponižanju v trenutku smrti in njeno dušo je, tako kot je že starček Simeon po rojstvu napovedal, da bo njeno dušo prosunil meč, je takrat res njeno dušo prebodel meč bolečin. V Mariji vidimo uresničen svoj sen o nesmrtnosti, o sreči in slavi brez konca. Nismo določeni za smrt, temveč za življenje. Nismo določeni za uničenje, temveč za vstajanje. Marija je šla in prišla pred nami. Marijino vnebovzetje je praznik odrešenega človeštva, praznik življenja, ki je premagalo smrt. Marija nas tudi danes vabi, nič drugačne razmere niso. Nekateri pravijo, da divja tretja svetovna vojna v vseh pojavih, ki nas spremljajo. Zato je potrebna pomnožena molitev in k tej nas vabi Marija ob stoletnici njenih prikazovanj v Fatimi in te mesece tudi na obisku pri nas po naših župnijah. Dragi bratje in sestre, zdaj bomo zmolili z veliko vero in otroško vdanostjo molitev izročitve nas osebno, kot sem dejal drugega, naše družine, naših družin in ves slovenski narod. Naj bo to ne samo neko zunanje, formalno dejanje, ampak znotranjega prepričanja in predvsem z močno vero, da izročiti se Mariji pomeni izročiti se v varne in skrbne roke. Pri slovesnosti je sicer prepeval pevski zbor iz župnije Krka. Zaključimo željami prvega moža novomeške škofije ob enem največjih krščanskih praznikov. Da bi se umirili, da bi našli, ne vem, duhovno okrepčilo in pa nek notranji mir, ki je potreben v teh naših nemirnih in dezorientiranih časih, ko pravzaprav veliko krat ne vemo, nekot nekam in zlasti ne, čemu živimo. Po koncu maše pa je sledilo prijetno družabno srečanje vernikov na zaplazu.